Prizorišče mi je zelo ljubo, kakor tudi festival. Ljubo mi je poletje, ljubo mi je srečanje z občinstvom, ljubo mi je, da je danes naše druženje bilo toplo, veselo in iskreno. Ljubo mi je, da imam možnost ta trenutek še nastopati pred ljudmi. Ljubo mi je, bi mi bilo in mi bo, če bomo lahko tako tudi nadaljevali.